Animiran film. Film, v katerem predmeti, ki so v resničnem življenju negibni, oživijo. Ampak kako? Obstaja več načinov. Najprej potrebujemo primerno opremo. Rabimo nek material. Če lahko delaš z lutkom, lahko delaš s plastilinom, lahko delaš čemerkoli praktično. Potrebujemo pa še računalnik, mikrofon, s katerim posnamemo zvoke, kamero, stojalo in luči. Potem pa veselo na delo. Poslikamo samo črno platno. Potem damo pač material gor in slikamo in potem še malo pomaknemo, pa spet slikamo in tako naprej. Za vsak premik naredimo eno sličico in računalniški program sličice poveže v en sam gib. To potem izgleda takole. Za izdelavo filma je potrebno veliko časa in veliko sličic. 25 sličic na sekundo, natančneje za 15-minutni film jih je potrebno kar 21.600. Film bodo izdelovali 5 dni, 3 ure na dan. Prvi dan so posneli zvoke v okolici, na katere bodo po navdihu naredili animacije. Jaz sem se prijavila na to delavnico, zato ker pač je zabaven delati take stvari, všeč so mi likovno ustvarjanje. Trdo delo se bo na koncu izplačalo, saj bodo končne izdelke predstavili na zaključnem večeru festivala Animateka.